Amazon vam omogoča, da zaslužite za izdelki, ki jih dejansko sploh ne vidite. Jaz svojih izdelkov nisem videl že praktično kar nekaj let in se še vedno prodajajo na Amazonu v ZDA, s tem naredim več kot 500 tisoč evrov prihodka in uživam na morju. Klikite spodaj, čaka vas popolnoma brezplačni spletni seminar, kjer je pokazano od A do Ž za popolne začetnike, ki bi radi zaslužili preko interneta. Se vidimo!